Wow. Pozdravljeni na novem videu. Ura je pol osmih, jedem se zatečit. Dobro. Evo ga, odteku. Zdaj že slab mesec nisem tekel, tako da sem šel danes svet počasti, 4 km, lagano. Kaj nam vmrl, sem malo pao iz teka ven. Zdaj spet probal malo večkrat tečet. Kak je lep dan, ne me zjebavati. Zdaj lepo bom naredil zajtrk za mene pa za Nino. Pa ledeno kavo, oh my god. Pafi so bili za Nino pa Maja. Smo pa jajčko pa avokade kot ponavadi, ja ne? Mi da z Nino, če ne vemo, kaj bi danes dala. Ampak, neki imamo planu, kaj moramo še narediti danes. Mogoče bi me lahko postrigla, Nino. Ali si ne puščam lase, dajte mi napisati. Ok, tle nema Nino. Doma je neko odgugalnice, staro štango. Skaj nam zelo malo pesit, malo digovat. Mogoče mi bo ratel dober plas najed za kamero pa bo. Nino, pa so pa... Ti hitr, kaj me zjebe. Zdaj smo zelo pojedla kosilo. Zdaj smo gledali nekaj na televiziji. Malo smo chillala. Zdaj imam že tretji kofe. Zadnje čase ful preveč kave popijem. In to ni dobro, moram malo zmanjšati. Ker moj sistem, imun sem rato na kavo. Lahko koliko čem spijem, pa bom še kar zaspan ali pa pač nekaj ne bom imel energije. Tako da moram malo zmanjšati mojo dozo kave. Jaz jutri, kak je lep dan. Tla je pa zdaj lepala. Tak dve uri kasneje. Mi da gremo k men domov. Mahi kameri. Nina, daj povej, kdo si ti. Ok, ko Nina vozi, ti je tako fajn položaj pelat. Lejo. Zdaj se gremo malo šetati po obresah, oziroma gremo malo na nekam na kafe. Nina bi tortice, da je rekla. Jaz sem pa kavo. Na žalbo sem stopil. Ok, vsi fantje, če je punca vaša žalostna, sam kupite tortice. Pa si nisi žalostna bila, ampak drugač. Ja, sem bila. Ok, že si bila žalostna. No, v glavnem sem tortice, na tortico jo peljte pa... Pa pusti jih, da poluže vozi. Tam ne pošli avto, pere. Love and Monsters gledamo, mislim, ne. Ok, dobil sem en paket. Mislim, da je od enega fana, ko mi je napisal, da bi mi nekaj poslal. Tako da gremo pogledati. Jo. Kuk dober. Deno Kunst Vlogs. To je tist z onim 3D pinkalom, mislim, da narejeno. Tako dober. Kako se tem res skica, mislim, on... Ful dober! Hvala! Mi da z Nino smo se odločili, da gremo malo v živalski vrt. Ne vem, jaz nisem bil že nekog časa, pa zdaj sem spet prvi po nevem kakih 10 letih. In sem spet fasciniran. Ti? Lega, lega! Kaj? Knedl. To pa ja, Bobr. Ja, koliko jajca ima? Živjo, ja. Jaz sem Beno. Le, niko delajo. Prček delajo. Kaj delajo? Pitsko. Na petih te. O, skoraj pal. Petih, oh my god. Ko gre, spet je skrbal. Živjo, jaz sem Beno. Bog, izbaluj. Živjo, jaz sem Beno. Wow. Ej, Nina, tako spim po noči. Fitsko. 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 Živjo, jaz sem Beno. Jaz sem Beno. Ta pa je. Nina, lej kako prav doma. Ok, ljudje, to je to za ta video. Upam, da je bil všeč. Bil je kratki, ampak sladki. Tako da lej, malo prihaja nov video. Zdaj spet nazaj malo bolj resno. Upam. Ne? Pa še z Nino probala kaj posneti, tako da ja. Zabite se naročiti pa lajkaj tega videa pa se vidimo v naslednjem. Peace, peace. Samo socijalno omrežje bo ti imela spodi pod videom, tako da pejte pričekirati. Drugač pa tudi tlele nekaj bo. Peace.